Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v družbi z Jezusom. Neverjetno je, kako veliko ljudi živi med nami, ki so skriti v vesoljni Sloveniji. Vendar njihovo plemenitost in delavnost zelo natančno poznajo ljudje njihovega domačega okolja. Ker bi radi vsem pokazali njihov lep in dober zgled, se jih vsaj nekaj trudimo gostiti na našem televizijskem programu. Eden takih je nekdanji, dolgoletni, priljubljeni kranjski župnik in dekan, ki mu je njegov župan Matjaž Rakovec ob lanski slovesnosti njegove zlate maše podelil plaketo mestne občine Kranj in jo med drugimi pospremil s temi besedami. V naša srca ste se zapisali z delavnostjo, pozornostjo za potrebe slehernega posameznika in širše skupnosti. Vaše sodelovanje z mestno občino je bilo vedno na najvišji ravni in vedno smo prišli do najboljših rešitev v dobro občank in občanov. Ljudi ste vedno združevali, razumeli posebnosti in razlike, gradili mostove med različno verujočimi. Tudi to je bil in je še vedno izjemno pomemben prispevek v naši mestni občini. Vesel sem, da gostimo papeškega prelata, monsignorja Stanislava Zidarja. Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Prav lepo zdrav vam osebno, pa tudi vsem gledalkam in gledalcem televizije Exodus. Ja, same lepe besede, moram si za začetek nadeti masko, tako kot jo imate vi. Same lepe besede so izrekli vaš gospod župan na vaš račun. Kaj to pomeni? Imeli ste zelo lepo slovesnost vaše zlate maše, kaj ne? Presenečen sem bil. Najprej presenečen nad verniki, ki so želeli, še bolj pa presenečen nad župnikom, ki me je z veseljem že skoraj leto dni povabil, daj, da boš prišel tudi v Kranj ponoviti zlato mašo. Vi ste se zdaj že nekaj let v župniji Lahovče, ne? To ni župnija. Ni župnija? To je podružnica župnije Cerklje na Gorenjskem. Uh-huh. Da, že 8 leto teče, uh-huh, kar sem prišel iz zdravstvenih razlogov, uh-huh, ker drugače ni šlo več, uh-huh, kot da se umaknem iz pastoralnega dela. Uh-huh. Domnevam, da ste najprej v Lahovčah slavili vašo zlato mašo, kaj ne? Tako, prav srečo sem imel. Uh-huh. 28. junija smo imeli zlato mašo v Lahovčah, vsa skupnost. Vsa vlahovška skupnost, to je 460 ljudi, je čudovito pripravila slovesnost svete maše in potem tudi pogostitev. Za vse, vsa vas je bila povabljena, pa duhovniki dekanije Šenčur. Lahko rečem, da sem bil ganljivo presenečen na tem, kako so ljudje sodelovali, kako so bili veseli, kako srečni, da smo skupaj. Mm-hmm. No, naslednik na sedežu vaše župnije v Kranju, kaj ne, pa vas je povabil, kot ste že dejali, da bi tudi tam ponovili oziroma slavili vašo zlato mašo. Zelo sem bil presenečen, kako lepo so vam vse pripravili že na fotografijah iz objavljenih prispevkov na spletu. Namreč pripeljali so vas in vašega pridigarja, vašega aktualnega dekana, na zapravljivčku. In tudi na drugem sta bila pa gospod župan in njegova soproga, kaj ne? Tako je, samo popraviti moram. Ne, to ni dekan moj sedani, ampak gospod Maksi Pavec, ki je bil dolgo leta tudi župnik in dekan v Ribnici. Uh-huh. In tako smo se spoznala, pa tudi sicer imava prijateljske odnose, stike. In on je bil tisti, ki sem sebi čutil, da ga bom povabil za govornika na Zlati maši. Dočim v Lahovčah sem povabil enega izmed nekdanjih kaplanov, to je pa Gregor Celestina, ki danes vrši službo spirituala v ljubljanskem semenišču. Mm-hmm. No, veš, pridigar na Zlati maši vas je celo primerjal s Francetom Preširnom. Ja, mesto Kranj je pač Preširnovo mesto. In ko smo praznovali 200-letnico njegovega rojstva, smo kot župnija se podali na pot, da bi dali vliti dva nova zvonova.
Spomin, večji zvon, to je drugi po velikosti, je posvečen prav tej 200-letnici Franceta Prešerna. Tako smo sodelovali vsa ta praznovanja skupaj in župnija in tudi občina. Bilo je res tako slavje, prisrčno slavje, duhovno tudi bogato. Vi ste doma iz okolice Ribnice, kaj ne, na Dolenjskem? In tudi Prešern je bil tam v šoli, ne? Tako je. Tako doma sem res iz župnije Ribnica. Vas je Sušje, ki spada torej pod Ribnico. In tako sem preživel mladost, otroštvo v teh težkih, burnih časih v svoji rojsni vasi. Ja, tisti 6. avgust leto 42, ko ste bili rojeni, je zelo zaznamoval tudi to Ribniško dolino, kajti na tisti dan se je zgodilo nekaj zelo hudega, ne? Ja, res je. Večkrat je mama pripovedovala, 6. avgusta sem rojen, zjutraj ob 5:30, tisti čas pa so iz Ribnice odpeljali italijansko internacijo na Rab, veliko množico fantov in očetov na Rab. In med njimi je bil tudi moj oče, pravi mama. Teta je bila v naši hiši in je začela jokati, mila, mila, zdaj jih peljejo na Rab. Mama pa pravi, kaj pa mene to briga, prav ko sem rojevala. Ampak res je, 9 mesecev sem bil star, ko je oče ata prišel domu in to je bila, pravi mama, zelo lepa, lepo težko srečanje, ampak vedno je pa govoril, če bo sin, mora biti Stanko. Zanimivo, tako da vam je on pravzaprav dal ime. Ja, že prej pravi, to je zmerno želel. Prvi je bil Tone, starejši, pravi ne, drugi pa mora biti Stanko. Tako. Čeprav se ga ne spominja, tega niste poznali. Ne, jaz se ga nič ne spominjam, ker je bil tudi pri domobrancih, zelo malo doma, ali nimam torej na nobenega spomina na svojega očeta. In naj bi končal v Kočevskem rogu? V Kočevskem rogu, ja, to pa imam tudi torej, žive dokaze, so bili, zdaj so že pokojni, gospod sosed, France Kozina, se je srečal, preden je umrl s mojim bratom in je pustil pozdrave, daj pozdravi mojo družino, če se boš rešil iz tega pekla. In se je res rešil, ampak ni pozdravil mame, ne, torej od nas otrok, trije smo bili, ker pač pa je, pozneje smo se srečali še z drugim rešencem v Šentpetru na Koroškem in potem tudi s kozinom Francetom, torej sosedom, ki pa se z mamo ni srečal, ampak ob smrti mame je šele izpolnil obljubo, da bo povedal, da je ata torej tam mrtev. Mama ni tega nikoli iz njegovih uslišala, ker tudi ni prej prišel domu. Torej, vaša družina še z dvema bratoma in mamo ste živeli, sem prebral, naj bi živela v največji revščini. Kaj je to takrat pomenilo, največja revščina? Za današnji čas. Za tisti čas smo živeli z povezanostjo s kmetijo, majhno kmetijo. Spomni se tudi enega dogodka, ko so nam po vojni pobrali živino in kako smo vsi tri otroci, se je tudi neka slika, ki nam prikazuje, torej pred hišo samo, ko so nam vzeli edino kravo, da smo ostali tako rekoč brez mleka, pa kako smo skrivali živali, kure, da zaradi tiste obvezne oddaje, ker smo bili na tarči zmerom, v novi oblasti. Pa smo preživeli, pa lahko rečem, preživeli tudi s pomočjo sorodnikov, maminih, ki ne. Tako da so nam pomagali. Bilo je lepo, vaško življenje. Vaško življenje, tam ste obiskovali tudi osnovno šolo. Tako. 4 leta sem jaz obiskoval v domači vasi, Sušje, potem Ribnica, potem Kočevje, potem pa naprej. Še nekaj pa moram povdariti. Veste,
Vas Sušje spada pod župnijo Ribnica, ampak mi s svojo župnijo nismo bili veliko povezani, administrativno. Drugače pa je bila naša priljubljena točka Marijino svetišče, Marija ne bo vzeta pri Novi Štifti. Mi smo hodili, ja, kot otroci s teto, tista neporočena pri hiši živela, do povdan ob 10 k maši, 3/4 ure peš, prišli domov na kosilo, pa je bila 1 ura, pa spet, ajde, otroci, gremo k krščanskemu nauku. Včasih smo se jezili, a že spet moramo drugič nazaj, ampak tako je bilo. To je bilo samo ob nedeljah? Ob nedeljah, seveda. Uh-huh. No, pa ne. 3/4 ure na eno stran? Ja, na eno stran peš. Se druge možnosti ni bilo, ne. Uh-huh. Zato, in smo bili res povezani na Novo Štifto. Ja, sam sem si osebno vedno želel, da bi novo mašo imel pri Novi Štifti. Uh-huh. Ampak spet sem čutil, župnija je župnija. In tako sem imel novo mašo prav v Ribnici. Uh-huh. Kakšne so torej vaše osebne izkušnje z Blaženo Devico Marijo, iz Nove Štifte, da tako rečem, ne, pa nasploh. Kaj je najbolj skupaj z njo zaznamovalo vašo življenjsko pot? Ja, jaz, Nova Štifta, Marija v nebu vzeta, pa to je bila ena pesem. Pesem češčenja in priporočanja Mati Mariji do današnjega dne. Kako se človek spominja praznovanje Marije v nebo vzete, ko so množice, lahko rečem, hodile v tistih težkih povojnih časih po 50. letu k Novi Štifti za veliki šmaren. To so iz te doline Dobrega polja hodili peš in kakšno slavje je bilo to. Zame je to nepopisno. In verjetno je v meni ostala ta velika ljubezen do Matere Marije, tudi pesem, ki jo še danes rad poslušam in sem vesel, da so mi jo zapeli na obeh, torej zlatih mašah, Vešo Marija. Mhm. To je moja, bom rekel, Marina pesem, z njo sem povezan, z Marijo, in k nej se priporočam in izročam kot materi. In niste razočarani? Ne, to pa za svoje duhovništvo, resnično, sem hvaležen po Mariji k Jezusu. Nikoli in ni eno minuto nisem bil razočaran za teh 50 plus študijskih 55 let. Tako da ste na svoji koži izkusili, da tako rečem, da je Marija resnično kraljica duhovnikov. Za mene trdno prepričanje tako. Pa vidim tudi so brati duhovniki, mm-hmm. ko se vseh 50 let srečujemo, je res mati Marija, mati duhovnikov. Mm-hmm. No, z ene strani ste vi prihajali k Novi Štifti, z druge strani pa je nekaj desetletij pred vami prihajala znamenita mistikinja z gore pri Sodražici, Magdalena Gornik. Ja, zanimivo. Moja teta, ni prava teta, živela je pri nas, nikdar, ki je isto stara kot Marija Magdalena, torej mladost je, bom rekel, lahko bila povezana z njo in to je bližina. Nikdar in nikoli nisem jaz slišal od ljudi, tudi od te tete, ki je bila verna, da je nekje živela Marija Magdalena. Magdalena Gornik. Gornik, ja, uh-huh. tako. Šele sedaj, ko se je začelo to izpolnjevanje, kot pravijo njenih misli uh-huh. ali napovedi, uh-huh. da bo toliko in toliko časa popolna tišina. Zanimivo. Res, ali to pomeni, da se izpolnjujejo tiste besede tudi na njej, da ni bila prerok v svojem domačem kraju, v svojem okolju? To pa ne moram reči, ker res ni nihče nikoli, saj jaz nisem prišel nikoli v stik, da bi kdo omenil to Magdaleno. Uh-huh, uh-huh.
No, kakorkoli, Dolenci ste globoko verni ljudje, ne? Kako vi vidite vaše domače dolensko ljudstvo, da tako rečem? Kolikor je Dolenska trpela, tudi moj ribniški konec, se čudim pravzaprav tudi statistiki današnjega časa ali statistiki po 70. letu, da je Gorenjska ohranila veliko bolj močno vero kot pa Dolenjska. Pa je veliko več trpela. To so statistike, se še dobro spomnim, še torej prvih letih duhovništva, da smo, ko si bral, torej tudi napisane strani particev, da je to do tega prišlo. Čudim se, ampak tako je. No, zanimivo, da ste vi imeli že takoj po 4 letih nižje gimnazije neke spremne izpite, da ste potem lahko nadaljevali v Kočevju, ne? Tako je. Drugi del. 4 leta, to, po 4 letih, torej nižje gimnazije, so bili izpiti, težje kot matura. Ker matura je praktično, to je bila ena igrača. Kajti takrat je bilo treba dati voditeljem particev diplome oziroma mature in so na tak način spremenili, da smo eno nalogo napisali in potem še zagovarjali in to je bilo vse. To je bilo to. No, to ste potem končali. Recimo iz nižje gimnazije potem v višjo, ampak tisto leto je prišlo do spremembe, si pa moral narediti izpit pisni in vsi iz matematike, iz slovenščine in tujega jezika. Tu ste potem maturirali in nadaljevali po maturi študij na tekstilni. Ja, tako. In zdaj je tisto zanimivo. Glejte, odločati se za duhovni poklic. Pri nas, pri Novi Štifti, so frančiškani. In pater Indelfons je hodil veliko krat maševat od Nove Štifte na Velike Poljane in on je takrat hodil s konjem, jahuje. Zelo smo bili povezani z njim, jaz sem tudi ministriral. In ko sem končal, bom rekel, kar 8. razred, da bo lažje razumljivo, no, Stanko, da boš pa k nam. In jaz se v tisti pubertetniški dobi še danes vidim, ne, gospod pater, jaz pa ne bom duhovnik. Tako odločno, bom rekel. Ampak ostal sem zvest vse skozi, povezan z Novo Štifto, tako da se potem... se je tisti prvi klic zgodil v vas bolj močan, ne? Takrat, ko je neki vaš sobrat, starejši duhovnik, imel novo mašo pri to vas doma. To bom zdaj pa tako. In pater Lojze Kos, ki je že pokojni, je imel torej zlato mašo, se opravičujem, novo mašo. In seveda vsa vas je, kot je pri meni pozneje, sodelovala. Jaz sam sem tam tudi delal, tudi kelnaru, vse je bilo tako. Potem pa me en duhovnik, ki je tudi že pokojni, vprašal, ko sem prišel do njega, vem, mogoče z juho, ne vem s čim, ti pravi, a si ti bogoslovc? Ne, ne, sem rekel, sem študent, tako da nisem. No, to je bil duhovnik iz sosedne vasi. Jaz sem pa bil v drugem letniku takrat tekstilne fakultete. In 6 oseb, študentov, nas je šlo v Maribor na prakso. Vodil sem tisto skupino, tudi finančno in vse to. In smo lepo v internatu, ne vem, ki je tukaj v Maribor stanoval, pa jaz sem že torej, imel bom duhovnik, ampak so me kolegice in kolegi spraševali, oni so šli na ples, jaz nisem šel. Sem pa lahko rečem, dokončni, da Bog rekel na grobu Antona Martina Slomška. Zanimivo. Tam je torej dokončno, sem začutil, tako je. Pustil boš tekstilno fakulteto in greš v semenišče. In tako se je zgodilo leta 1964.
Torej, vi ste opravljali tekstilno prakso v Mariboru, šli na grob Slomška molit. Ja, in tam je dokončna, vse je že pri tej novi maši nekako 64-ga leta in tisti kal ali zbrstelo je vse to. Ampak dokončno tukaj sem gospod. Kaj vas je vleklo v tekstilno stroko? Zakaj ste se odločili za takšno usmeritev? Ja, sam osebno sem imel nekako probleme po gimnaziji. Nisem in nisem mogel se nekje odločiti. Kaj pravzaprav? Tukaj, torej, bila je neka gonilna sila, počakaj, prišlo bo. Zanimivo, ne? Ja. Marsi kaj zanimivega smo že slišali od vaših kolegov, mlajših pa tudi starejših, kako so, preden so se odločili za duhovniški poklic, že opravljali druge poklice, od mizarja do ne vem česa vsega. Ne? Ja. Pomeni, potem ste vi nadaljevali oziroma začeli nadaljevali študij na teološki fakulteti v Ljubljani, doštudirali 5 letnikov in leta 70 že imeli novo mašo. Novo mašo, tako. Bilo je to. Čudovito življenje v semenišču. 220 študentov. Bogoslovcev. Bogoslovcev. Ampak življenje je bilo. To je tisto enkratno. Tudi medsebojna povezanost je bila. Saj, nekatere slikce tudi prikazujejo, recimo, kako smo pravzaprav preživljali dneve, kako smo se, recimo, zanimivo, neka slika na strehi semenišča, ki nam je bila prepovedana, da bi hodili na streho. Kar je, ampak imam pa torej spomin in tudi drugi fantje, kako smo šli v talarih, se gor na vrh strehe v semenišču slikati. Pa tudi s kolesom smo kakšne izlete imeli. Pa to. To je bilo res eno tako aktivno, dobro življenje. In še danes občudujem jaz pokojnega ravnatelja, Oražma, Janeza, kako je znal čudovito voditi to mladino. Res pa je, ko sem pozneje torej premišljal, to so bili ali smo bili fantje še iz krščanskih družin. Iz urejenih družin. Ko sem pozneje torej, se srečeval z mladimi duhovniki kaplani, pa si dobil res včasih fante, ki so prišli iz razbitih družin in ki niso poznali družinskega življenja in kako so se težko, nekateri, težko vklopili v družinsko življenje. Ker jaz sem nekako želel, gospodinjo sem imel in jo imam še danes, da je pravzaprav ti fantje so počasi razumeli, da se je treba sesti k mizi, da se kaj pogovoriš, da tukaj pravzaprav veliko načrtuješ, pa še nekaj je. Jaz sam sem vsako dopoldan ob 10, ko je bilo konc uradnih ur, imel kavico in ki je tu smerom bil torej tudi kaplan, a pri začetku še celo 2 povabljeni, da smo se usedli k kavici. In popoldan ob 4, da je prišel katehet, torej kaplan, da smo popili kavico, dokler so želeli, potem nekateri pa pač tudi niso nekako se mogli počasi, so se pa uživljali tudi v skupno življenje. Kaj vam je najlepšega ostalo v spominu z vaše nove maše? Z moje nove maše? Kaj pa? Veste kaj, čistim tak, nečakinja, stara 4-5 let, ko so me pozdravili, ko sem prišel domov iz, torej, par dni smo bili na dopustu skupaj fantje v Rovinju in ko so me pozdravila, se je zmotila in je rekla, eksplodira, ne bom več. Tako da, to bom rekel in tako smo mi drugače, pa lepo je bilo, no, tisto prijateljstvo, veste, vasi, vaščani so bili kljub, mogoče kakšni politični takšni, zelo, zelo povezani, ki danes sta ne več. To je tak spomin na mojo zlato, novo mašo. Potem je bilo treba upraviti še 6. letnik,
teološke fakultete, ne? Zadnji letnik, vi ste v tem času stanovali nekje v župniji Žale. Na Žalah, ja. In skupaj s Tomažem Nagodetom, ki ga boste tudi kmalo gostili. Sva bila skupaj, ja. To je bilo eno tako prijetno doživetje. Tudi pokojni župnik, Tone Rojc, naju je znal zelo, se bom rekel, lepo povezati skupaj, da navdušenje, da so en tisto leto je bilo eno takšno prijetno, delovno zavzeto in postopoma tudi utrjevanje v sebi, zakaj si ti kot duhovni. Veste, kaj mi je tam? To je bila majhna cerkvica, pokopališka. Kakšna bogoslužje so bila to? Polna življenja. To je odmevalo spet je mlad otrok. Ti si imel popolnoma do oltarjev vse zasedeno. To je bilo res pravo slavje vsemogočnega. Ste se veselili opravljanja duhovniške službe potem kot kaplan, ko ste bili nastavljeni najprej v župnijo Naklo pri Kranju, ne? Je zmerom. Vesel. In vedno sem želel imeti veliko ministrantov, sodelovanje s pevskim zborom. To je bilo, bom rekel, res nekje slovesnosti. Še nekaj, recimo, jaz sem imel vedno katehezo tudi s pevskim zborom, ki so pevske vaje. Za 5 minut sem jaz prišel k njim in jim nedeljo, ki je pred nami, tudi razložil v duhovnem pomenu Božjo besedo. To se mi je zdelo zelo, zelo pozitivno in dobro. Ste prav tukaj v Naklem že po enem letu postali župnijski upravitelj? Ja, tako. Po enem letu to so bile pač razmere. Gospod profesor pokojni France Oražem je dobil od nadškofa Pogačnikov vprašanje oziroma nekako ukaz, ali boš profesor ali boš župnik. Odloči se. No in tako si odločil in sem bil takoj potem tudi imenovan za župnika po enem letu kaplanovanja. In 17 let ste preživeli tam? 16. 16 let. 16 let, eno leto kaplan, 15 duhovnik. Pa še nekaj je bilo, v Naklem ni bilo župnišča, ena stara kaplanija. O, kako je bilo to mraz. Tam, ker se ni tista kaplanija majhna, se ni in se ni segrela. Torej, zeblo je, dobesedno, ampak lepo je pa bilo. Bili ste še mladi, ste lažje prenašali to, ne? Ja, veste, bom še eno štorijo povedal. Ja, prosim. Gospod profesor je imel psa novega fundlanca, to je tako kot medved. In ko sem prvič se jaz prišel predstaviti, on je ravno, da bo šel nekam v Italijo z gospodinjo, pa pravi, ti daj popazi mojega psa, da se ga bo sabo vzil. Bo sem rekel, bom, jaz sem to odžival, imam rad, ne. No, in kaj, on je šel noter, v župnišče, pa spa. Šel in ga ni bilo. Se je potepil rad. In ga je preden je šel, ga je moral še po Naklem iskati, kje je ta pes. To je bilo eno, bom rekel, takšno prvo srečanje s mojim prvim župnikom. Prvim župnikom, ne? Ja, tako. Kakšne razmere pa so vas potem pričakale po 16 letih v Naklem, ko ste prišli v župnijo Kran, ljubljanski nadškof Šušterman, da vas je takrat imenoval za župnika v Kranju, ne? Tako je. Kran pravzaprav vse nisem nič toliko računal, ali sploh ne na Kran, ker je bil Zdravko, župnik, dekan, pokojni, zelo dobro sva se razumela, ampak pri vizitaciji mi je Golob, arhidiakon, reče, Stane, Zdravko gre proč, ti bo šel pa v Kran za župnika. Nisem noben mu povedal. Mama, ki je zvedela, je bila pri meni gospodinja, pa je začela jokati, jaz ne grem v Kran s tabo, tam so kaplani, čeprav so kaplani velik meni hodili, jaz na to nisem pripravljena. Seveda potem sem rekel, jaz o tem nič ne vem. Ampak pa res nisem vedel. Kje so ljudje zbohali, še danes ne vem.
Tako, in potem sem prišel v Kranj iz Dežja pod Kap. Tako da ste imeli zmeraj dva pomočnika, dva kaplana v začetku. V začetku, ja, dva kaplana, ker je bila župnija skromna, stanovansko. 1100 otrok pri verouku. 27000 ljudi. Dva kaplana. Še katehistinje. Bilo je živahno, težko, bom rekel. Ampak se kar počasi, počasi 87. leta pridem in potem pride naša osamosvojitev. In res Božjo pomočjo sem nekako uspel in z dobrimi ljudmi, da se je začelo premoženje vračati. In še nekaj je istočasno, ko sem prišel jaz, v Kranj sem se zadal nalogo, da bom osebno obiskal vse krajevne skupnosti in vse šole, od osnovnih do srednjih šol. In to se je zgodilo. To ste naredili s kakšnim namenom? Da se spoznate. Popolnoma spoznamo, da se srečamo. In ko sem bil na Zlatem polju, ker je bilo klicala pravzaprav situacija po novi župniji, pridem do predsednice krajevne skupnosti in prvo, kar mi je rekla, ampak na Zlatem polju cerkve ne bo. Jaz sem pa rekel, saj nisem zato ta trenutek prišel, da bi gradili cerkev in ustanovili župnijo. Jaz sem se prišel samo pozdraviti z vami. No, in čez par let je postavljena cerkev, je zaživela zelo živahna župnija, Bogu hvala. Cerkev svetega Modesta. Modesta, ja. To smo se pravzaprav s pokojnim arhidiakonom Golobom nekje pogovarjali, kaj, na kakšen način, katero ime, komu posvetiti. In tako smo se odločili za Cirila in Metoda. Pa še nekaj je imeli, še drugi pravzaprav, en tak iskanje poti, ker tam je bilo pa taborišče, ko so se vračali, ko so naše domobrance vračali iz Kočevski rob, torej v Slovenijo, tam je bilo tudi ogromno taborišče. In tam smo potem iskali nekako en tak stik, kako bi povezali tudi to župnijo s tem žalostnim dejstvom. Kajti, ko so jih recimo pripeljali z vlakom, tako so mi pa ti moji rojaki, ki so se rešili, pripovedovali, najhujši teror smo doživljali v Kranju, od železniške postaje do teh barak, ki so poizlužile, po klancu, Jelenovem klancu. Pravi so nas ljudje, naščuvani, zmerjali, pretepali. Pravi, to smo bili popolnoma ponižani. No, in tako sem se tudi jaz tam kot župnik znašel, bom rekel, po enem izmed žrtev mojega očeta na Kočevskem rogu. To je to. Ampak zanimivo, po tolikih letih vas zelo hvalijo tudi v teh strukturah, ki morda niso tako zelo povezane s cerkvijo in delujejo v Kranju, da ste znali zelo dobro pristopati do takšnih in drugačnih ljudi, do različno mislečih, jih znali povezovati in tako, kot smo na začetku povedali našim gledalkam, gledalcem. Kaj je to bilo v vas, da ste na tak način delovali, da niste morda bili na neki distanci do teh ljudi, ampak da se morda tudi oni danes čutijo bližje cerkvi in Kristusu? Ja, hvala vam za to razmišljanje. Saj jaz takrat nisem na to toliko mislil, ampak moj moto je bil vedno v življenju. Govoriti, se srečati in reči besedo ali dve s človekom, katerega srečaš. In to sem jaz veliko hodil po mestu. Vsakemu, če sem ga količkaj poznal, dober dan, eno drugo besedo. Nekako se mi zdi v duhu danes, ko razmišljam papež Frančišek, ki gre tudi to smerne. In jaz sam se zdaj spomnim ta trenutek, ko sem pokopaval nekega moža, bil je samski in bil je samo pogreb, brez svete maše. Na pogrebu sem rekel, tukaj pa moram nekaj spregovoriti. In sem par besed rekel,
se poslavljamo od moža Kranjčana, ki je veliko vodil po Kranju, bil prijazen, bi smo poklepetali pa to. In veste, kakšen učinek je bil to pri tistih, ki so bili na pogrebu. Preprosto, to je Bogu hvala, da sem imel do današnjega dne in tak prisrčen odnos. Torej, do vseh ljudi, ne glede na to, kako mislijo ali kako živijo, najprej en človeški odnos. Tako. Pristop. Glejte, mene boli, samo, recimo, zdaj lepo, to politično samo. Zakaj ne bi nekdo, pač je levičar, je desničar, zakaj se ne bi dobila tudi na kavici? Mnogo ljudi pa to strašno nasprotuje. Pa to ni prav. Uh-huh. Ne, pogovoriti se moramo, ljudje smo, skupaj živimo. No, sledovi vašega dela so bili hitro zelo vidni, kajti v vaši župniji svetega Kancijana, v Kranju, ki je centralna župnija mesta Kranj, kaj ne? Ja. So se hitro začele razvijati in ustanavljati različne skupine z nemalo udeleženci, kaj ne? Ja, to pa lahko rečem, da sem imel kar nekaj, ne sam, ampak da sem lahko dobil kar nekaj intelektualcev, ljudi, ki smo lahko vse nekako sodobnost pastoralov, ki je bila centralna, pa naj bodo to pedagogi, pa naj bodo to intelektualci, pa naj bodo to zakonske skupina, pa naj bodo to tečaj za zaročence, pa skauti so takoj se začeli nekje pojavljati in vse to je čudovito potekalo. Kakšna srečanja so denimo bila vsebinsko s temi pedagogi, intelektualci, kot jih omenjate? Zelo različna. Celo eno sliko sem prinesel seboj, recimo pokojnega tega, Pibernika profesorja, pa potem še enega pokojnega advokata, pa te take in to so, potem smo iskali te različne poti, koga bi pravzaprav odkrivali, tako tudi zakonska skupina, ki je iskala te ljudi, predavatelje, in mi smo prišli do pravzaprav ljudi, ki danes veliko delajo tudi na Radiu Ognjišče. In mi smo jih pravzaprav v Kranju to odkrili. No, če ste imeli v teh skupinah tako velike ljudi, kot je recimo profesor Peter Vencel, ne, Pibernik, je ogromno. Pibernik, ne. To smo res iskali, tudi pedagoge. To je bilo živahno. Pa ni bilo še prostora, pozneje smo pa dobili župnišče vrneno in tam je se to čudovito dogajalo. Neokatehumenat? Ne, tega pa ne. Tega niste imeli? Tega pa nismo. Nobenih takšnih duhovnih gibanj. To sem se pa sam pravim, jaz sem duhovnik za vse. Sem podpiral, sem tudi recimo prenovo v duhu, so konec koncev veliko molivci bili zagotovljeni. Tako, ampak da bi pa sam, to pa nisem jaz. Nisem čutil. Ampak, kot sem pa že prej pogovoril rekel, ko sem v Zalogu doživel to stisko in obenem tisti film pokojnega Špeliča, ki je pred oltarjem padel duhovno ekstazo. In potem, ki je duhovnik tudi poznan, smo bile skupaj v gimnazijo hodila, Kočevje, je bil pred tabernaklom, pred ambonom padu, mrtu. To, bom rekel, mi je pa dalo misel, kako pravzaprav je treba tudi za pokojne, tudi blagoslavljati. Naj en dogodek povem, glede blagoslova. Prosim. Jaz sam nisem velikokrat premalo dal na blagoslov. Potem pa je v Kranju so pri maši pol enajste, oziroma pol enajste maši, mladi zakonci poklepetali, zunaj jih je bilo kar gruče, lepo. In sam sem imel kot župnik težavo z nekim sosedom, ki je vreče in vreče dajal hrane ob cerkvi za golobe. In tako pridem jaz od pol enajste maše, pa ravno tam suje, na sociali je živel, to še koruzo, ne vem kaj.
In sem rekel, gospod, kaj pa to delate? Me je začel zmerjati. Zmerjati so vse mogoče besede. Zelo brihten, ampak, torej po poklicu zdravnik, ampak je bil bolan. Potem pa ena izmed njih, gospa, mlajše, torej, ki jo tudi poznate, pa mi takole pravi, gospod, pa pustite ga. Naj dela, kar hoče, vi ga samo blagoslovite. In men, bom rekel, je ta beseda po tolikih letih duhovništva ostala v svojem srcu. V mojem srcu. In od takrat naprej, ko je vedel, da se bova midva srečala, sem je že prej dal blagoslov skrivaj, nikdar in nikoli. Več nobenih stisk in težav. Zanimivo. Stisk in težav, kaj to pomeni? Torej, med vama resnično, ali on sam? On se je, torej, bom rekel, blagoslov, ki sem mu ga dal skrivaj, tako da to ena a. Je deloval nan? Nan. In jaz vedeli od takrat naprej znova in znova povdarjam. Blagoslavljati. Jaz sem tudi enkrat v Kranju imel za starega leta dan, ko je zahvalna pesem, tudi majhno nagovora. Vedno sem uporabljal bom neko določeno temo. In enkrat sem govoril tudi o blagoslovu, kako je lepo, ko preživljamo leto, da se tudi ljudje sprejemamo in delimo blagoslov. Sem tudi mož, naj ženo blagoslovi. Žena naj moža blagoslovi. In reakcija na Silvestrovo ob 10. zvečer, dobim telefon, kaj ste pa vi mene napadli? Kje? Ja, ker sem te besede izrekel, navdušen, jaz pa nisem pojma imel. Še danes ne. Ker zakaj si, ampak verjetno sem potem majhno tako, majhno, težava je bila v zakonu. Ampak zanimivo, blagoslov je deloval. Ja. No, niste mi povedali do konca, kaj se je zgodilo s tistim zdravnikom, ki je tam sipal zrnje pred cirkvijo. Ali je on prišel iz svoje bede po vašem blagoslavljanju, ali sta vidva bila v boljših odnosih? Ne, on se je umikal. A umikal se je. Edino enkrat smo se pa srečala na Tavčarjevi ulici Oskaje. Takrat pa nekaj je bilo nekaj v zvezi s pravoslavjem. In sva šla s župnikom Budimirjem, klepetala, smo bila prijatelja. A prav, zdaj je pa mala sinoda duhovnikov, pravoslavnega in katoliškega. To je dal opasko, ker se ni mogel umakniti. Ne. Tako, ampak še enkrat ponavljam, če bo tisti, ki bodo poslušali, naj tudi res mož ženo blagoslovi, žena moža in otroke. To je nepredseljiv Božji dar. Gospod Stanislav Zidar, kot kranski župnik niste bili odgovorni le za vašo župnijsko cerkev svetega Kancijana, ampak še za nekaj cerkva v okolici, kaj ne? Med drugim ste eno mandat celo dali, ne bom rekel v najem, ampak nekako v izposojo pravoslavnim vernikom, da bi lahko tam opravljali svoje bogoslužje. To je Pungart, centrum mesta, na Pomolu. Da, to so sicer že prej imeli občasno, potem pa smo morali narediti tudi neko pogodbo. Ko sem jaz prišel in nadškof Šuštar je to zahteval, pa beograjski nadškof Perko. Pravi, ker ko se je začelo lomiti to politična situacija, veste, tudi v Kranju se je to čutilo zelo močno. In takrat pa špiritual Vesenjak, ki je bil veliki ekumenski delavec, je isto rekel, narediti pogodbo, da se ne bi kaj s cerkvijo zgodilo. Ampak tukaj, lahko rečem, je bilo nekaj lepega. Tudi recimo, sam imam spomin, ko sem obiskal sestro Mirjam, se je tudi nekje slika v peči. Praprtnik, sestro Mirjam, praprtnik. Ja, lahko rečem, kako je bilo to tisto sožitje še, lepo sodelovanje tudi s sestri Mirjam in njenih sester s pravoslavnimi, torej klerom in sestrami.
Sestra Mirjam je zdravnica bila. Zdravnica je bila v peči, ja. Tako da zdaj pa v domu upokojencev že onemogla. V Mengšu pri Sveti Katarini. Ko se je vračalo premoženje ob denacionalizaciji, ne, v vaši kranjski župniji, se je najprej izselil Gorenjski kranjski muzej iz vašega župnišča, ne? Da pa to je bil čudež, da se je to zgodilo. Glejte, župnija je bila izredno bogata. Spomnim se nekega predavanja, ki ga je imel pokojni profesor Trstenjak v Kranju. In ko sva zunaj stala pred župniščem, pravi ja, pravi, kako je bil ošaben župnik pred vojno, kaj, kakšno imetje je. Prav je, da je bilo pobrano. To se tako dobro spomni. Ampak je pa res, štiri stavbe, torej ena, knjižnica, potem muzej, pa še servisno podjetje, to je bilo, so stavbe, ki so bile vse nacionalizirane in duhovniki smo imeli minimalno prosto. Kako smo učili verug, 1100 otrok, pa skoraj da prostora nikjer. Ne, kakšno stiskanje je bilo to. To je bilo pa res, lahko rečem takrat, tudi krščanskim demokratom, kranjskim, pa gospodu županu Grosu, da se je to župnišče dobilo nazaj in vse torej niso bile muke in težave. Marsikdaj nisem spal. Pa tudi gledališče. So, so se dolgo selili? Ja, kar dolgo, kar dolgo. Ampak šlo je. Čeprav imajo še nekaj notor določene stvari, ampak to je pa plus za vzdrževanje župnišča. No, vi ste se že po nekaj letih preselili v župnišče, ne? Ja, tako. Za mojo 25-letnico smo se selili v župnišče. Načkov Šušter ga je blagoslovil. Tako da, to je bilo eno takšno težko, težko obdobje, ampak srečno za mene. Da sem pravzaprav vso ulico je vrnjena nazaj. In zdaj tudi dobro skrbijo, zato so bile pa stavbe, vse treba bilo popraviti. Vse strehe, vse fasade, čisto vse. Ampak Bogu hvala. Ja, kranjski radio, Radio Kran, je poročal o vaši zlati maši, da so cerkvene stavbe za vzgled po svoji urejenosti v starem Kranju. Ja, vse smo, vse. In tudi cerkev. Kaj ti cerkev je pa doživela pravi polom? Začela se je botika, ne, streha in se je začela širiti narazen. Tako da smo morali prekiniti z bogoslužjem in šli v sosedno, torej podružnico Rožnega venca, Rožnjevske Matere Božje, tam imajo zdaj tudi Makedonci svoje bogoslužje, tako, ampak uspelo nam je. Tako da sreča, veste, oh, kako te ima Bog rad. Prišel sem nekega dne domov iz Brezi. Gospodinja Ivanka je bila na duhovnih vajah in jaz sem šel k Mariji. Niti dinarja nismo imeli, tolarja, nič. Potem pa pridem in Marija je meni nakazala, ne boj se. Dobesedno, jaz imam še danes, da se to čudeš. Gotovost v sebi. To se nič od nobenega ne zahtevam. Toda, ko sem jaz prišel nekega dne, par dni po tistem, domov iz Ljubljane, sestra Kvina je bila tam v pisarni, pa pravi, gospod, ena gospa je prinesla 4 milijone dolarjev. Prav tam le so ga, na mizih je pustila. Nisem mogel. Kdo pa je to? Ni hotela nič povedati. In potem še enkrat. Ja, pravi, potem sem odgotovil, kdo je, pravi, brala sem v Gorenjskem glasu in sem rekla, mi imamo denarja dovolj. In tako. Zame je bil to čudež. To je Božja previdnost, ne? Ja, Bog skrbi za svoje, ne?
Tako. Bili ste pa kot župnik izgleda zelo prizanesljivi tudi pri vračanju tega podržavljenega premoženja, da ste dovolili Prešernovemu gledališču, da je ostalo v vaših prostorih. Ja, tako. Gledališče je tik pred zajci, da bi ga vrnili v župni. Ampak pogovarjal sem se, jaz sem delal to bolj nič javno, tudi za denacionalizacijo. Marsikšen krajčen bi rekel, kje pa? Ne dati nazaj. Diplomacija za zaprtimi vrati. Tako je bilo. No, in to potem gledališče, smo na kulturnem ministrstvu se dogovorili in hvala Bogu, da ga nismo dobili. Smo pa dobili, pa župnija je dobila veliko odškodnino in s tem se je lahko tudi vse obnovilo. To je to. Tukaj so bile tiste kaj obveznice. To. Na kaj ste najbolj ponosni ali pa česa ste najbolj veseli potem, ko ste zapuščali to mesto župnika, kranjske župnije? Kaj je tisto, kar duhovnika najbolj veseli? So to ti dosežki zunanji, vse to, kar se je zgodilo ob denacionalizaciji, da ste v tem uspeli? Ali so to bolj tiste stvari, ki se tičejo duš, da ste uspeli pritegniti toliko mladih, toliko ljudi, ki so se tukaj čutili doma nekako v vaši družbi, v okviru župnije? Sva že rekla nekoliko. Prvo, kar je, sem bil vedno najbolj vesel kontakta, pogovora, s človekom, z ljudmi. To je bilo vedno in je še do danes moje osnovno duhovniško. In potem, nisem napadl nikdar ni nikoli, zdaj pa boš, če si prišel nekam na obisk, da bomo molili takoj to, ker veš, da ne veš točno, kje si. Ampak prav ta kontakt človeški, ki je presejan z Božjim blagoslovom, to je tisto za mene največ. In ljudje so to močno sprejeli in doživeli. Sem pa tudi ponosen na to, da sem bil pravi mož na pravem mestu. Marsi kakšen se ne bi toliko dajal in toliko noči skupaj z odvetnico Milo Seljak nisva prespala. Kaj bo? Ker je bilo nagajanja včasih še in še. Bogu hvala. In sem, ko sem dodal odpoved župni, sem šel z veseljem v pokoj, da saj bolezen, ki me je doletela, prenašam z Božjo pomočjo. Pa vedno govorim, Bog me ima rad. Večinoma imajo duhovniki, župniki ob sebi, da ne rečem kot neko desno roko, tudi koga, ki jim je zmeraj dosegljiv, ki jih zmeraj podpira in pomaga in tako. Tako izgleda tudi neka družina Rešetovi ali Rešetovi bila vam v pomoč. Kdo je pravzaprav to? Ja, se je zelo poznana družina. To je ena najbolj poznanih v Sloveniji. To je te dva racniki, to je Gratel, pa to in to je to. Ja, zelo, pa še druga podjetja. To je zelo, zelo bom rekel, so novo mašo so v Kranju, pravzaprav oni. Zlato mašo. Zlato mašo, pardon. Oni organizirali. Na to. To, ne. Jaz nisem imel s tem, pa župnik je sodeloval z njimi. To je to. Zelo, torej, družina, ki, bom rekel, je materialno močna, ampak tudi krščansko dobra. To je. Lepo. Kako pa se sedaj počutite v Lahovčah že kar nekaj let, ne? Ja, v Lahovčah noč nobenih težav. Pa živimo. Tu nimate več glavne odgovornosti. Nobene se, Bog ne daj. Se ne bi zmogl. Pač pa, recimo, en tak čudovit dogodek je bil, ko sem se srečal, že takoj, ko sem pač prišel, z dvema stoletnicama, vaščankama. Torej, 460 ljudi, dve sta bile tisto leto stare
100 let. In sta živele še 3 leta. Ena je točno na svetega Jožefa umrla, 103 let stara, druga pa jesen. Prijateljice so šolke, ampak torej ena je obiskovala drugo, ker ni mogla hoditi, samo obe pametne še, spomin tak. Veste, kaj ena je rekla? Ah, pa zakaj v Lahoče vedno prihajajo stari duhovniki, kje so pa mladi? Torej, tako posrečeno se tudi to obiskovala ena, prav, ampak sta se hitro tudi skregali tako, po žensko. No, te Lahoče, pravzaprav in ti kraji pod Kamniškimi planinami so zelo, zelo lepo okolje, zelo prijazno okolje, čudovita narava. Menda je samo kak kilometer od Lahoč oddaljen tudi Zalog pri Komendi, ne, kjer je župnikoval oče Špelič. Ne, pokojni, ne pri Komendi. Tukaj je Cerklje župnija. To je župnija Cerklje. Tako, torej, en kilometer smo narazen, ja. Na obrobju Komendske župnije to, pa ja. Pa vendar Zalog je tudi v župniji Cerklje, ne? Tudi, tudi. Uh-huh. Saj sem hodil 2-3 leta maševat tja tudi. Potem sem pač omakl, ni šlo več, zdaj pa hodi maševat direktor škofovih zavodov, Tone Česen. To je to. Ste poznali očeta Špeliča? Ne, kaj bolj ne, poznal sem ga, ampak da bi z njim kakšne večje stike, to pa nisem jaz imel. Kaj ste pa slišali o njem, da nimo tam na domačem terenu? Kaj ljudje kaj povedo o njem? Torej, on je, pravijo založani, živel svoje življenje, ki ga niso razumeli najbolj, domačini. Ampak sprejemali pa vse to, ker je, majhno jih je včasih motilo tudi ta množični prihod ljudi. Ja, to. Drugače pa, ne, so kar sprejemali. Lepo. To je to. Ja. Kako pa v teh časih zadnjih od meseca marca živite s korono, da tako rečem? Sami ste mi povedali pred oddajo, se nekako zelo čuvate, da se ne bi okužili, kajti imeli ste nedolgo nazaj operacijo na srcu? Danes je 4 mesece, 26. septembra, drugo operacijo, drugo zaklopko so mi menali. Tako da, ja, bojim se, ker sem rizična skupina. Drugače pa, veste, operiral me je doktor Noč. Ta znani slovenski najboljši zdravnik, kar se tiče srca, ne, srčni kirurg. In ko po tednu dni, ko sem šel domov, je prišel k meni in pravi gospod, kako, sem rekel, redi, ja, pravi. Ampak to je bila tako kočljiva operacija. Ja, sem rekel, gospod, veste, uspelo je zato tudi, ker je plejada molivcev molila za srečno operacijo. In tudi sveta maša. Je bilo pa res, ko sem se zbudil, so bili 5 zdravnikov je bilo okrog mene pa čakalo. Toliko je bilo, Bogu hvala. No, za konec še želim zastaviti dve vprašanji. Namreč zanima me, kako vidite danes stanje v naši slovenski cerkvi in v slovenski družbi. In kaj si želite za napredek v cerkvi in tudi v naši civilni družbi? To je pa tako zapleteno vprašanje in iskati odgovor v današnjem času, ko je toliko nasprotovanja, toliko mržnje, jaz tega resnično nisem pričakoval po letu 90. Mislite na civilno družbo? Najprej na civilno družbo. Tukaj je resnično nas Bog zapustil. Ali mi njega, da premalo molimo za zdravo pamet Slovencev. Kakorkoli že, mene to boli, kot sem že nekje vmes omenil, zakaj se ne bi pogovarjali, zakaj ne bi iskali to možnost, ne pa ideološko, ker tukaj je vse ideološko, kot smo v trgnih slišali. To je, kar se tega tiče mene, posebno teži. Torej povezovanje, sodelovanje, razumevanje. Tako.
da smo tudi drugače misleči, ker tega določene skupine ne prebavijo. Ne, to je. Kar se tiče pa cerkve, ko se sprašujemo z duhovniki, kaj se bo le nekaj zgodilo? Po vseh teh zaprtih cerkve, bogoslužnih prostorov. Jaz sam mislim, da se bo cerkev prečistila, da bomo uspeli in da bodo ljudje vendarle začutili, da prinašamo tudi duhovniki neko upanje, brez tega se ne da živeti, neko zagotovilo v povezanosti z Gospodom, da smo tukaj in da bomo ostali tukaj. Ker če bomo ostali zaradi Jezusa, ki je naša pot, resnica življenja. Ne bomo mogli reči tukaj, da smo nekje samo nek privesek, kot je včeraj tudi rekel Tonin. Tukaj smo kristjani in s kristjani je treba delati, res delati z njimi tudi, da smo skupaj se povezujemo. In jaz mislim zaupanje. Moramo biti zelo hvaležni tistim, ki se danes tako javno izpostavljajo tudi, tako, kot kristjani. Kot kristjani, ja. Jaz sem to veliko krat v znanju pa še. Dajmo, pokažemo, da smo Božji otroci, da smo kristjani, ko gremo v gostilno, naredimo križ. Zakaj bi se skrivali? Naše vrednote krščanske so pravzaprav zveličavne vrednote, ne? Tako, tako. Samo to je težko razumeti mnogim ljudem, kar ste zdaj rekel. So zveličavni? Ja, so. Smo odrešeni. Ampak zdaj ljudje, pa tako težko to izražanje, jim je tuje. Drugače pa, jaz mislim, da tukaj bomo ostali po Božji pomoči in po Marini priprošnji le še Božji otroci, kristjani. No, vaši Kranjčani so vam izgleda izjemno hvaležni. Prej sem omenil Radio Kranj ob vaši zlati maši, kaj je poročal. Naj preberem ta citat. Obdobje, ko je bil na čelu župnije Zidar, je bilo obdobje rasti župnije in župnijskega življenja ter ustvarjalnega sodelovanja župnije in mesta v dobro cerkvene skupnosti in mesta, predvsem pri ohranjanju kulturne dediščine in skrbi za urejenost Kranja, predvsem starega dela. Župnijske hiše so bile vsa leta med najlepše urejenimi in vzdrževanimi. Ne samo z mojo pomočjo, župnišče je res skrbela pa gospodinja Ivanka, ki je imela rož po oknih in to so ljudje, turisti, množično fotografirali. Je pa res, lahko rečem, skrbelo me je, ker so bile vse stavbe pač v slabem stanju in uspelo nam je, da smo naredili mesto lepo. Lepo. Gospod Stanislav Zidar, sedaj vas prosim, da samo za trenutek snameva maski, tako da vas naše gledalke in gledalci vidijo tudi v obraz, da vedo, s kom sem se pogovarjal, kdo je bil naš gost. Ne? Bova jih takoj spet nadela nazaj, tako da najlepša hvala vam za vaš obisk v našem studiu. Hvala vam za toliko plemenitega dela in vzgledov, ki ste jih dali v okolju, kjer ste delovali v vašem življenju. Še naprej vam želimo trdnega zdravja, kolikor se da, da bi bilo vaše srce še naprej močan motor in da bi še dolgo vzdržal, ne? Ja, Bog daj, ker vem in se zavedam, da je veliko ljudi, ki moli. Moli za mene osebno. Jaz pa za druge tudi svoje vaščane, še je kar nekaj težko bolnih. Tukaj ste imeli tudi že enega izmed vaščanov na pogovoru in lahko rečem, naj Gospod pomaga. In jaz se veliko priporočam torej blaženemu Antonu Martinu Slomšku in za bolne predvsem Lojzetu Grozdetu. Lepo. Zato, torej vsak dan zmoli vas gospodinjo 10 krožnega venca, ki je postavil sveto Evkaristijo za naju, za bolne vaščane,
ko se borijo za življenje. Najlepša hvala še enkrat. Sedaj bova spet nadela maski, čeprav naj jo je ločevalo tukaj studijsko steklo iz varnostnih razlogov in ukrepov, ki jih moramo upoštevati, pa vendar sva si nadela tudi maski za še več varnosti, kaj ne? Ja, to je pa maska, ki so mi jo Kranjčani dali in vsem gostom na Zlati maši z napisom Prelat Stanislav Zidar, Zlata maša, Kranj 220. No, vidite, kako pozorni so bili do vas. Ja, jaz sem bil presenečen popolnoma. Ste ohranili stike še danes z njimi? Ja, vsej. No, zelo malo. Kranj grem velike, moram vedno okrog zdravnikov. No, in gotovo se zelo radi srečajo z vami, ne? Ja, to pa lahko rečem, da so včasih zanimivi možakari, ki jih še poznal nisem. Pa te srečajo, pa te iskreno toplo pozdravljam. Ja. Najlepša hvala, ostanite zdravi in Bog daj, da se še vidimo v našem studiju. Ne? Ja, to je tako težko, nepredvidljivo. Tako, Bog daj, no. Vse v Božjih rokah. Vse popolnoma. In Marini priprošen. Hvala. In tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, ker ste naj poslušali.